V Mariborski bolnišnici sta bila leta 1870 dva zdravnika. To je bila v bivši državi, ki je razpadla, največja splošna bolnišnica. Prav nič se ni zmanjšala. Malo je bolnišnic, ki v obdobju 220 let napravijo takšen strokovni razvoj, kot ga je napravila bolnišnica Maribor oziroma klinični center Maribor. Raziskovalci medicinske zgodovine pravijo, da je 220 let, kolikor jih letos praznuje druga največja državna bolnišnica, le del bogate medicinske preteklosti mesta ob Dravi. Prvega, na primer, ranocelnika smo dobili leta 1240. Prvega zdravnika v Mariboru, zdravnika, je bil že v Mariboru 1290. leta. V tistem času smo imeli na Lentu minoritsko, samostansko praktično bolnišnico. Potem prvi mariborski zdravnik je bil Janez Benedikt Grindl, ki je bil evropsko znani strokovnjak in je bil tudi torej prvi mariborski uradni fizik. Mariborski špital je pravzaprav tudi v tistem času, to se pravi 1348 nekaj takega, bil ustanovljen in je praktično deloval bolj kot ena sirotišnica, ubožnica ali pa dom onemoglih vse do 1799, ko so te prostore adaptirali in spremenili v prvo mariborsko mestno bolnišnico. 28. novembra 1799 je Mariborski okrožni urad izdal okrožnico, s katero je okrajne urade, magistrate, gospoščine in pravne osebe ter župnike in kurate obvestil o ustanovitvi Mariborske bolnišnice. Delovati je začela 1. decembra istega leta in sicer v obnovljenem poslopju Mariborskega špitala na današnjem Slomškovem trgu. 24 postelj je bilo namenjenih oskrbi revnih, duševno bolnih, onemoglih in hudo bolnih. Za celo okrožje je bilo na voljo 24 postelj, od tega 8 za prebivalce mesta. V bolnišnici je delal mestni fizikus, zdravnik, ki je sprejemal samo težke bolnike. Razmere so bile skromne. Bolnišnica je imela sobo za moške, sobo za ženske, kuhinjo in pa seveda kapelo svetega duha. In to je bilo tudi pravzaprav vse. Bolniki so bili različnih bolezni, predvsem pa so bili glavni problem infektivna obolenja. Medikohistoriki so napisali, da je takrat bila predvsem v ospredju revščina. Potem so bile psihiatrične bolezni, spolne bolezni in seveda tuberkuloza. Pomemben mejnik v razvoju je bilo leto 1855, ko se je bolnišnica preselila v Prosenjakovo hišo v Magdalensko predmestje, kjer je še danes. Treba povedati, da se je standard pacijentov, odnosno bolnikov v novi bolnišnici, torej v Prosenjakovi hiši, zelo spremenil, saj so tik pred premestitvijo celotno stavbo adaptirali in jo priredili za potrebe bolnišnice. Zelo dobro pa je vedeti, da je na primer Prosenjakova hiša pod upravno poslopje obstajala praktično vse do 80-ih let in da imamo zelo lepe slike, kajti v okviru Prosenjakove hiše je bilo izjemno veliko dvorišče, v katerem se je odvijalo, bi rekel, življenje v Mariborske bolnišnici. Medicina je hitro napredovala. Nova spoznanja so zdravniki prihajala predvsem z Dunaja. Po letu 1863 pa tudi iz Gradca. Sodelovanje ved, biologije, kemije, fizike, matematike in različnih tehničnih področij je pripeljalo do razvoja anatomije, fiziologije, patofiziologije, patologije, mikrobiologije in imunologije. Treba povedati, da je v prevratu 19. leta Mariborska bolnišnica pravzaprav predstavljala predmestje Graca in tudi bila nekaka podružnica Graške klinike. Šele z prevzemom
slovenskih zdravnikov Mariborske bolnišnice se je začela bolnišnica razvijati, nastali so novi oddelki in šele pod, in tudi po drugi svetovni vojni se je tam razvoj zelo hitro povečeval. Ob prihodu okupatorja aprila 1941 se je Mariborska bolnišnica imenovala Banovinska splošna bolnica Maribor. Imela je 6 oddelkov, 2 zavoda in bolnišnično lekarno. Ko so Nemci zaslišali zdravnike in jih vprašali po narodnosti, so se z redkimi izjemami vsi izrekli za Slovence. Mnogi so bili izgnani ali premeščeni, število pacientov pa je strmo padalo. Vedeti moramo, da so iz Maribora izselili 23 zdravnikov. Razselili so jih povsod, v takratno Srbijo, Hrvaško, Bosno. Nekateri so odšli tudi na delo v Nemčijo. Konec vojne je bila bolnišnica v ruševinah, a so do konca 50-ih let posamezni odseki znova delovali na prejšnjih lokacijah. Največ zaslug za obnovo in delovanje bolnišnice v tem času ima partizanski zdravnik, radiolog in potem dolgoletni direktor dr. Zmago Slokan. V sodobnem razvoju pa zgodovinarji pripisujejo veliko zaslug dr. Mirku Černiču, ki še vedno velja za najvidnejšega slovenskega medicinskega terminologa. Janko Držečnik se mu je pridružil že pred drugo svetovno vojno, takrat kot prostovoljec. Kasneje se je zapisal razvoju torakalne kirurgije in z uvajanjem modernih operativnih metod usmeril njen razvoj. Jaz z veseljem in veliko bi s ponosom gledam na to, kaj danes delajo, kaj delajo danes naši mladi torakalni kirurgi. Mislim, da so šli lep korak naprej. Prihodnost torakalne kirurgije je kot cele kirurgije. Če bi enkrat odkrili sredstva proti, da bi ozdravili tumorje z zdravili, potem se vede, veliki del te kirurgije odpade. Ampak vi vidite, da še vedno je edina metoda, da odstranite pravočasno v zdravem tak tumor, tudi če maligne narave, da je to zaenkrat še in nekaj časa zgleda, da bo to še edina možnost. Razvoj posameznih oddelkov je temeljil na delu zagnanih posameznikov, ki so na svojih področjih sledili svetovnemu razvoju. Profesor Montani Zagrebške klinike je zapisal: "Obšel sem Evropo, da bi se naučil zdraviti opekline. Naučil pa sem se tega v Mariboru, v naši deželi." Doktorica Zora Janžekovič je razvila sodobno metodo zdravljenja opeklin, ki so jo povzeli povsod po svetu. Prišla sem do zaključka, da pravzaprav infekt je posledica nepravilne oskrbe. To je bil moto celega. In tako smo potem začeli vse večje in večje površine, dokler nismo prišli do pravzaprav zelo razsežnih opeklin, ker sem pa vedela, da vi ne morete pred svetovno javnost, tudi pred domačene, priti brez nekih dokazov. Smo to delali v začetku, v popolni konspiraciji. Metoda profesora Žekovičeve, zdravljanje globokih opeklin, je bila razvita v Mariboru in v tistem času je bilo v Mariboru preko 400 obiskovalcev iz Evrope in iz Amerike. In ta metoda je osvojila svet 1974. leta. Maribor pa ne bo pozabil svojega častnega občana, doktorja Edvarda Glaserja, ki je nadaljeval delo doktorice Drine Gorišek na področju krvodajalstva. Doktor Glaser je kot prvi Slovenec specializiral iz transfuziologije in čeprav je kasneje napravil še eno specializacijo, je ostal predan krvodajalstvu. Ker rabi en človek tudi 100, pa tudi 200 darovalcev krvi, ene in iste krvne skupine in istega rezus faktora. To je včasih premalo, ko grem na teren, imamo dosti krvodajalcev, 200, je to vse premalo za reševanje enega samega človeka. Bolnišnica še zdaleč niso samo zdravniki in njihovi dosežki.
O teh se pač največ piše in govori. A 220 let Mariborske bolnišnice ne bi bilo brez mnogih drugih ljudi. Leonida Lamut je delala v tajništvu in v njenem času se v pisarni, pred katero je sedela, zamenjalo 7 direktorjev, sodelovala pa je z 9. Delati je bilo za vsemi prijetno, čeprav smo po karakterju vsi ljudje različni, tako so bili različni tudi oni. Ne bi mogla nobenega izpostaviti, recimo. Ne? So pa pomembno je bilo timsko delo, spoštovanje, dobra organizacija in potem gre vse lažje. Eden izmed direktorjev je se hotel osebno pripričati, če imajo na rentgenu res takšne čakalne dobe oziroma gnečo. In se je prelevil v pacienta in je sedel v čakalnico in potem je ugotovil dejansko stanje. Potem recimo drugi primer takšen, sem morala neki pomemben dokument poiskati v priročnem arhivu. Pa mi je direktor glasno reče, pustite vrata odprta, hočem videti, kako hitro boste našli. Je pa res, da kadar so klicali pacienti, nikoli niso bili slabe volje. Pacienti, koda so bili vedno v prvi vrsti. Ko govorimo o uspehih zdravstva in dosežkih zdravnikov, največkrat pozabljamo na vse tiste službe, ki podpirajo sistem in brez katerih ne bi bilo razvoja. Vladislav Žnidarič je delal v oskrbi in vzdrževanju in bil dolga leta odgovoren za vse, od energetike do čiščenja prostorov. Stara pralnica je bila praktično čumnata, v kateri sta dva stara stroja delovala in polno zmrljivih delov, ki so to perilo spravljale v pravo zadevo. Transporta v bolnišnici praktično v današnjem smislu sploh ni bilo. Na vozičih in na culah so perilo prenašali do oddelkov, kjer ni bilo celo dvigal. Marsikdo ne ve, kako naporna je bila logistika v kompleksu razdrobljenih stavb, ko še ni bilo podzemnih hodnikov, ki so se gradili postopoma in po katerih se danes odvija notranji promet. Logično tega marsikdo od medicine ni mogel niti čutiti, niti vedeti, kaj se dogaja, kako pridemo do teh mogočih in nemogočih zapetljajev. Mantra o denarju, ki ga v zdravstvu vedno primanjkuje, je stalnica razvoja Mariborske bolnišnice. Pojavljala se je vedno in povsod, celo pri vrečkah za smeti, ki jih je kot napredno ločeno zbiranje odpadkov uvedla dolgoletna glavna sestra in iz nabave dobila kritiko. Ona pa mi je rekla, drago, joj, vrečke, a veš, kaj je to? Jaz jo pomijem, pred ne ponovno uporabim. Mariborčani pa so si želeli sodobno bolnišnico. Od 5 samoprispevkov so kar 3 namenili njeni gradnji. Izgradnja Mariborske bolnišnice poteka po programu, ki je bil sprejet samoupravnim sporazumom o prispevku zdravstvene skupnosti za dograditev Mariborske in Ptujske bolnišnice. Samo bolnišnica je bila tista, pravijo poznavalci, za katero so si občinski možje na koncu še upali prositi občane. Zadnjemu samoprispevku so se pridružili tudi v okoliških krajih. V Lenartu, na primer, se je kar 2000 gospodinjstev odločilo 2 leti prispevati 1% neto plače za nov interni oddelek. Po dosedanjih pokazateljih bo zbranih dovolj sredstev za gradbeno, inštalacijska in obrtniška dela. Opremo bomo pozneje kombinirali, tako da bo oddelek sigurno funkcioniral. V tem času, ko sem bil 10 glavni in strokovni direktor, smo zgradili hospitalno stolpnico za vse oddelke, kirurške oddelke. Zgradili smo transfuzijo, zgradili smo rentgen, zgradili smo operacijske dvorane in adaptirali
interno, prvo intenzivno terapijo na interni in razširili nevrološki oddelek. Kirurgija je bila takrat že v novi stolpnici, pri gradnji katere je bilo prav tako nemalo težav in zastojev. Kar nekaj let so se Mariborčani spraševali, kaj bo z okostjem, ki ni in ni hotelo postati stavba. A razvoj je vendarle šel naprej. Primarij Držičnik in dr. Klančnik, na primer, sta začela zdravljenje motenj srčnega ritma. Kardiokirurgija in ustanovitev oddelka za kardiokirurgijo je predstavljala ne spodbudo, ampak strokovno jedro, okrog katerega se je klinično delo močno razmahnilo in začelo hitreje odvijati. Zavedati se moramo, da so kardiokirurški bolniki najtežji bolniki, ki ne zahtevajo samo kirurške oskrbe, ampak zahtevajo tudi intenzivno, preoperativno in pooperativno oskrbo. Lahko bi izpostavili številne oddelke, recimo kliniko za ginekologijo. Tam je eden izmed zelo dobrih laboratorijev za umetno oploditev. Če se vrnemo nazaj na kirurgijo, lahko izpostavimo nevrokirurgijo. To je dejansko drugo središče v Sloveniji, ko govorimo o nevrokirurgih. Potem lahko izpostavimo tudi oddelek za žilno kirurgijo, ki je bil prvi tak samostojen oddelek v Sloveniji in je še vedno kot tak edini samostojen oddelek v Sloveniji. Lahko bi izpostavili tudi ortopedijo, kjer imajo zelo močne raziskovalne programe in še bi lahko našteval. Skratka, preprosto ni oddelka, v katerem ne bi bilo mogoče povedati številnih zanimivih in pa tudi odličnih strokovnih stvari. Velik gradbeni in siceršnji podvig je bila selitev psihiatrične bolnišnice iz povsem neprimernih prostorov na Pohorju v nove stavbe, ki so del kliničnega centra. Bolniki pa s tem del normalnega mestnega življenja. Teh projektov bo še kar nekaj v bolnišnici Maribor. Vsi ti projekti so pravzaprav nastavljeni tako, da se skoraj 3/4 finančnih sredstev pridobi iz Evrope. Nazadnje je zaživela onkologija, olajšanje za mnoge bolnike, ki so se pred tem vozili v Ljubljano. Ko govorimo o zvezdnih trenutkih razvoja medicine v severovzhodnem delu Slovenije, pa je treba omeniti medicinsko fakulteto. Prelomni trenutek Mariborske bolnišnice, takrat je bila seveda še učna bolnišnica, je bila ustanovitev medicinske fakultete. Poleg tega, da smo dobili seveda študente medicine, je bil tu temelj za kasnejšo preoblikovanje v univerzitetni klinični center. Tako da smo lahko postali terciarna ustanova in pridobili vse, kar je seveda s tem povezano, pa tudi spodbudili hitrejši strokovni razvoj. Tako da to je bila leta 2003 zagotovo prelomna točka v dolgi zgodovini in tudi sicer zelo zanimivi zgodovini te ustanove. To bodo naši pač prvi mariborski oziroma zdravniki, ki bodo se pridružili zdravnikom iz Ljubljane, tako da bo fakulteta v naslednjih letih pač vsako leto bo diplomiralo, računamo, med 60 do 65 zdravnikov tukaj, ki bodo zapolnili te vrzeli, ki so pač v tej obstoječi populaciji zdravnikov v slovenskem prostoru. No, program medicinske fakultete v Mariboru je primerljiv z vsemi evropskimi fakultetami. Napravljen je tako, da študenti lahko hodijo na izmenjavo, lahko delajo tudi izpite v tujini in po odzivih, ki jih dobivamo iz tujine, so študenti z izvrstnim znanjem. Skratka, ko končajo medicinsko fakulteto, imajo izvrstno medicinsko znanje in jih z odprtimi rokami sprejemajo povsod po Evropi. Fakulteta je prav tako kot ostali deli v sistemu podzemnih hodnikov, po njih študentje vstopajo v svojo učno bolnišnico. Naziv klinični oddelek so po zaslugi odličnih zdravnikov najprej pridobili na ginekologiji, pediatriji in interni medicini. Ko je status klinike dobila tudi kirurgija, je leta 2007 splošna bolnišnica Maribor postala univerzitetni klinični center. Dr. Bručan se je nasmejal in rekel: "Pivec, naredili bomo klinični center Maribor."
To je bilo mnogo več in mnogo večja spodbuda za vse naše sodelavce v kliničnem centru, današnjem kliničnem centru Maribor. Spodbuda po čim bolj poglobljenem delu z bolniki, pa tudi obveza. Za srčne ljudi tudi sprejemanje obvez ni nobena težava. Znotraj bolnišničnih zidov bi našli zgodbe, ob katerih zastane dih in se orosijo oči. Doktor Kruščič je prišel iz Črne Gore in ni imel niti gimnazije. Jaz sem bil kot tehničar, ampak jaz sem radil vse. Bil sem i gipsar, i bolničar, pripravil bolnika na postelju, tako dalje. Ampak v glavnem sem i v kirurških ambulantah pomagal. To je sve lepo šlo, dok ja nisem ugotovil, da za mene to, ja imam premalo znanja, malo verjetno, da mu ja lahko kot tehničar nadaljeval to službo. In sem si mislil, dobro, jaz moram končati, prijašam se za fakultetu, zahtevajo 4, jaz pa imam se pravim gimnazijo. Pa je dokončal medicino in napravil doktorat. Danes je ena od legend Mariborske bolnišnice z ljubkovalnim imenom Kostolomec. Kostolomec sem dobil naziv, ko je on se je poškodoval. Ko je pa šef mene poslal, me je šef poslal, da so vedeli, da krampač pride v ambulanto, da ja naj grem to naravnati. Ja pride njemu se gospod primari, pa sem rekel, pa boste vi zaupal meni. Daj to porihtaj, kak ti, pa ja veš, da se ja šalim, ne, ti, on mene začne tu lažiti, strah me je bilo, pravi, vete kak je zdravniku, nisem bil vajen, to sedaj mu ja ne bi drugače nastopil, ne, ampak ne, in sedaj ja njemu razložim, kaj bo sve naredil. Je rekel, ne mi razlagati, ko Kostolomec neko naredi. Mariborsko bolnišnico doživljam kot bolnišnico z izrednim potencialom in kot bolnišnico z izredno srčnimi ljudmi, ki tu delajo. Mislim, da ima človek zelo velik privilegij, če rad hodi v svojo službo in če rad dela. Tako da je to dar bogov.